Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Naša tokratna gosta je doktorica Andreja Valič-Zver. Dobrodošli v našem studiju. Pozdravljeni in hvala za povabilo. Nekako smo se dogovorili, da se bomo večkrat srečali v naslednjem obdobju v tem našem studiu. Ne boste vedno vi gostja, ampak dogovorili smo se za sodelovanje naše televizije z vašim študijskim centrom za narodno spravo, kjer ste direktorica. Je pa verjetno kar prav čisto za uvod, da ta študijski center najprej malce predstavite. Kako dolgo brado že ima? Ja, res je, kar ste dejali, v prihodnjih mesecih se bomo večkrat srečevali z mojimi sodelavci študijskega centra za narodno spravo in sem vam hvaležna za povabilo k sodelovanju, kajti ena od nalog študijskega centra za narodno spravo je tudi seznanjanje z dosežki centra na področju proučevanja totalitarizmov, ki so prizadeli Slovence v prejšnjem stoletju, se pravi fašizma, komunizma in nacizma. To je nekako ena naših glavnih nalog, torej proučevanje totalitarizmov, proučevanje kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin v totalitarizmih. Seveda pa smo usmerjeni v pomoč k nekako bolj uravnoteženemu civilizacijskemu razvoju Slovencev. Delujemo na področju spravnega procesa, tako v Sloveniji kot Evropi. Študijski center za narodno spravo je bil pa ustanovljen maja 2008, torej v času prve vlade Janeza Janše, ampak ima, tako kot ste dejali, že kar dolgo brado. Pravzaprav se je na nek način izvil iz sektorja za popravo krivici narodno spravo na Ministrstvu za pravosodje. Ta sektor je deloval že tam nekje od leta 2005. Je takrat pravosodno ministrstvo vodil dr. Lovro Štur? Tako je, dr. Lovro Šturm, ki danes vodi znani zbor za republiko in je morda ena od tistih oseb, ki so najbolj odločilno pripomogli k temu preboju spravnega procesa na Slovenskem. Torej, študijski center je dejansko na nek način nadaljeval delo tega sektorja za popravo krivice narodno spravo. Na ministrstvu še vedno deluje ta oddelek za popravo krivic, ki rešuje še vedno prispele vloge za recimo status žrtev in tako naprej. No, mi pa smo usmerjeni, bi rekla, bolj v raziskovalno smer, bolj v proučevanje, raziskovanje, predstavljanje dosežkov, organizacijo različnih okroglih miz, pogovornih večerov, konferenc, tudi mednarodnih, izdajamo knjige, tukaj jih imava nekaj, le del teh knjig, ki smo jih izdali v teh 6 letih našega delovanja. In seveda, zelo pomemben del je pa tudi pričevanje, torej snemanja pričevanj po vsej Sloveniji in tudi izven meja naše domovine in pa predstavljanje teh pričevanj. Tako je naša sodelavka, ki je trenutno v Argentini recimo snema pričevanja in prav tako naše sodelavke snemajo pričevanja na terenu po Sloveniji. Če pa želijo ljudje, lahko pridejo k nam na študijski center na Tivolsko 42 v Ljubljano. To je v centru Ljubljane, prej pokličejo ali se najavijo na kakšen drug način in potem jih povabimo. Pri nas imamo tudi neko, lahko bi rekla, snemalnico in potem v takem malo bolj sproščenem vzdušju tisti ljudje, ki so pripravljeni govoriti o svojih težkih izkušnjah, preizkušnjah ali preizkušnjah njihove družine, sorodnikov, povedo svojo zgodbo. Zdaj ni nujno, da se vsi odločijo, da je ta zgodba javna. Lahko samo na nek način olajšajo svojo dušo. Drugi se pa odločijo, da želijo, da je ta zgodba predstavljena bodi si v knjigi ali pa lahko tudi v obliki recimo obiska pri mladini, v šolah. Torej želijo, da ta zgodba pride v javnost. Nekateri želijo, da
se tudi posname s televizijsko kamero, pa da se to potem objavi. Res je. Tudi, koliko je že takih? Tudi takšni so, tudi takih zgodb imamo kar nekaj. Kar nekaj. Do sedaj smo posneli več kot 300 pričevanj in tukaj bi želela povedati, da se pri svojem delu srečujemo z strahom. Veliko strahuje med Slovenci še vedno. Mnogi nam zaupajo svoje zgodbe, pa pravijo, to ni za javnost. Ali pa se recimo dogovorimo z njimi, pa se potem v zadnjem trenutku premislijo. Veliko, večina je pa takih, ki res želijo podati svoje pričevanje, morda niti ne toliko zaradi sebe, ampak zaradi mladih, naših otrok, naših vnukov, ki naj slišijo to zgodbo, tako nam pravijo, zato, da ne bodo še oni kdaj ponavljali teh napak, da se ne bodo še njim zgodile take grozote, kot so se recimo pravijo nam ali naši družini. Pridejo samo tisti, ki so bili žrtve, ali tudi tisti, ki so bili na nek način krniki, ne? Ja, zdaj ste postavili zelo dobro in zelo smiselno vprašanje. Mi smo se seveda pri našem delovanju srečali tudi z krvniki, kot pravite, z izvrševalci zločinov, ampak žal nihče od njih ni bil pripravljen povedati svoje zgodbe. Tudi neuradno. Kot bi nekako veljala neka zaveza molka, ta izraz slišimo v javnosti, torej neka nenapisana prisega, da o strahotah, ki so jih počeli, bodi si prostovoljno ali pa so jih morali početi, iz kakršnih koli razlogov že, ne smejo govoriti. Tudi tako ob kavici, ne, recimo? Verjetno ob kavici brez z vami ali z mano ne. Morda pa govorijo o tem v krogu svoje družine. Verjamem pa, da je veliko takšnih, ki niti v krogu svoje družine o tem ne govorijo. Da se ne bi kaj slabega molčijo, zvedali. Ampak čeprav so na nek način mnogi med temi bili tudi sami žrtve, ne? Seveda. Ker so bili prisiljeni biti krnik. Ne? Ja, zdaj lahko govoriva o posledicah tega molka. Ker molk, po mojem mnenju, ne zdravi ran. Molk ne zdravi ran. Z molkom kvečemu poglabljamo te rane, poglabljamo travme in žali Bog, slovenski narod je v precejšnji meri travmatiziran zaradi svoje preteklosti. O tem se veliko pogovarjamo s kolegi, ki delujejo na področju recimo psihoterapije, psihologije, psihiatrije, skratka teh znanosti, ki se ukvarjajo s človeškim duševnim zdravjem in pravijo, da se pri svojem delu srečujejo z ogromno Slovenkami in Slovenci, ki pridejo k njim s problemi in potem se pogovarjajo in travme tičijo v predzgodovini. Torej, tičijo v času druge svetovne vojne ali pa v času takoj po drugi svetovni vojni. To je neverjetna izkušnja, ki jo doživljajo ti strokovnjaki, ki sem jih prej omenila in zato tudi oni spoznavajo, da je potrebno na nek način slovenski narod dobesedno ozdraviti. V tej oddaji bova govorila tudi o Demosu, napisali ste knjigo. Tudi zdaj v tem času je 25. obletnica ustanovitve Demosa, to v nadaljevanju. Sprašujem pa, nanizal sem pa to temo zaradi tega, ker takrat, ko je Demos nastal, ko se je demokratizirala Slovenija, ko smo postali samostojni, svoja država, ko smo si nekako samostojno si izborili tudi z orožjem, se mogoče ni toliko razmišljalo o teh popravah krivic. Potem so prišle druge vlade, ne? Dolga leta je bil na čelu vlad dr. Janez Drnovšek. Ne? Kako to, da je tako pozno, še leta 2005, nekako predhodnik, no, ustanovitev tega študijskega centra za narodno spravo ali pa sploh razmišljanje o tem, zakaj ne, ne vem, 92, 93, ne, ko so bili, ker je bilo še več živih, ne, ki bi lahko kaj povedali. Je tu razlaga, zakaj? Jaz vedno pravim, da spravni proces je res proces. To ni nek zapik, ni nekega končnega rezultata. In mi smo se dejansko podali na pot tega procesa tam nekje v začetku 90-ih let. S
tistim stiskom roke v Kočevskem rogu, ki pa je bil vendarle neka predstava za javnost. Torej, s tem se seveda sprava nikakor še ni zgodila. Čeprav se je takrat morda zdelo, da je temu tako. Takrat se je šele začelo vse skupaj. Ljudje so dejansko morali javno izjokati svojo bolečino, nekateri jo še danes ne morejo, lahko nimajo priložnosti. Takrat, ne, prvič javno, ne? Tako, takrat so prvič lahko prišli javno v Kočevski rog. Danes, se pravim, nekateri ljudje še vedno nimajo možnosti in priložnosti, da bi izjokali svojo bolečino, da bi prinesli svečko na grob svojega svojca. Sej konec koncev vemo, da se kar naprej še odkrivajo morišča in grobišča po vsem slovenskem ozemlju. Že, tako, tako. Pa in jaz verjamem, da številka ni dokončna. Pa še zdaj, ne, svojci tistih, ki so bili zverinsko umorjeni po drugi svetovni vojni, ne vedo, ne, kje je njihov sorodnik. Ne. Ogromno je še neznank. Ogromno je še neznank. Študijski center za narodno spravo je jeseni 2012 z neko javno izjavo skupaj s Komisijo za grobišča in Komisijo za popravo krivic opozoril, kaj pravzaprav bi moralo se zgoditi, ampak poglejte, dve leti sta minili in zgodilo se ni pravzaprav še nič. Huda jama je več ali manj neurejena oziroma ni urejena tako, kot bi to civilizacijske norme od nas zahtevale. Na nek način smo še enkrat pokopali tisto, kar smo odkrili, ne? Ja, ampak to ni rešitev. Seveda ne. Nikoli se ne da resnice pokopati. Nikoli. Morda jo lahko za nekaj let ali nekaj desetletij, morda stoletij skriješ, ampak resnica vedno pride na dan. Kdo ve v Sloveniji, kje obstajajo spiski, kdo so v, kdo ležijo v posameznih teh povojnih grobiščih? Sploh kdo ve? Je to vse uničeno? No, v arhivu Slovenije tega spiska ni. Ali pa je bil uničen. Se je to čistilo v, čistilo v narekovaju, v času prehoda iz enopartijskega v demokratični sistem, v večstrankarski sistem? O tem govorijo razna pričevanja. Takrat, kot vemo, se je ogromno arhivov nekdanje službe državne varnosti, še prej UDBE, čistilo. Čistilo je lep izraz, ja. Kurilo, uničevalo, kakorkoli že. In jaz pravim temu, da se je zgodil kulturni genocid. In za ta kulturni genocid tudi menim, da bi morali odgovorni seveda odgovarjati. Ampak seveda, glede na stanje naše neuspešne tranzicije, še posebej stanje v pravosodju, sem zdaj pesimist. Zdaj se preganjajo celo novinarje, ki pišejo, ne, o tem, ne, o kakih visokih predstavnikih bivše UDBE. Ne. Ja, glede, to je pa slovenski narobe svet, jaz pravim temu. Ne, v teh demokratičnih državah z daljšo demokratično tradicijo se ve, ne, koga se preganja v takem primeru. Ljudi, ki so kršili človekove pravice in temeljne svoboščine. Pri nas je pa ravno obratno. Preganja se tiste, bom rekla, prinašalce slabih vesti. A ne? Uh-huh. Je ostalo kaj v teh nekdanjih zveznih arhivih v Beogradu? So že odprti ti arhivi, ne? Tisto, kar je recimo bilo v Sloveniji uničeno, ali je bilo tako, ne? Da je samo v Sloveniji ostajalo, kar je zadevalo Slovenijo, ne? Pa drugije ne. Ali je ostalo kaj v Beogradu? No, če poznamo ustroj tajne politične policije UDBE, potem vemo, da nikoli niso dokumenti ostajali samo v Sloveniji. Uh-huh. Da so šli, jasno, naprej v Beograd, pa morda še kam. In prepričana sem, da se je ohranilo mnogo gradiva, bog ve na katerih lokacijah. Dejstvo pa je seveda, da pravzaprav Slovenci niti še nismo prav zagrizli v to, da bi pridobili to gradivo oziroma vedno, ko se zdi, da pa bomo morda že nekaj našli, se postavijo neke ovire. Kot te zadnje zdaj, ne? Tako, kolikor vem, so bili pred nekaj tedni kolegi iz Arhiva Slovenije spet v Beogradu. Ni mi znano, da bi dobili kaj dosti. Skratka, zgodbe teh ljudi, ki so bili pripuščeni v razne arhive, ki hranijo to gradivo UDBE, so zaenkrat še precej neuspešne.
Ampak obstajajo pa recimo tudi arhivi tako v Skopju, kot v recimo Sarajevu, Zagrebu, pa tudi zunaj nekdanjih jugoslovanskih meja, recimo v Pragi, pa v Moskvi recimo. Vse te zgodbe se bodo še odpirale. Kje doma tudi mogoče? Morda tudi v kakšnem kovčku, na kakšni podstrehi, zakopani, kakorkoli že skriti. Ampak kot rečeno, resnica, če ne plane na dan, pa počasi pronica na dan. No, tisto, kar imamo pa mi v slovenskih arhivih, ne, pa ponavadi tako zakompliciramo, ne, s kakšnim zakonom, da so pa spet težave, ne, ko se nekdo zakoplje v arhive. Ne. Meni je žal, ja, da je pač, da so bila prezrta opozorila strokovnjakov, ki smo opozarjali na to, da bo zadnja sprememba arhivskega zakona na nek način precej zaprla arhivsko gradivo, seveda je. To se zdaj po dobrih 2 mesecih izvajanja tega zakona v arhivih že kaže. Se bo spremenilo? Se recimo konkretno zapira gradivo, ki je bilo desetletja dostopno. Recimo zdaj se mora vprašati arhivsko komisijo za vpogled v recimo gradivo orožništva v času druge svetovne vojne na Celjskem, kot primer. Torej, gradivo, ki je bilo desetletja dostopno, če pač vsebuje osebne podatke, je potrebno, če želiš gledati celotno gradivo, vprašati za dovoljenje arhivsko komisijo. Vedno pa so osebne podatke, ne? To je pa običajno vedno. Normalno, ne? Običajno vedno. Pa se bo to spremenilo zdaj, ko se ve, kakšne težave so? Ne, verjetno se je s tem namenom prav zakon sprejel, ne? No, ampak noben zakon ni nespremenljiv, tako da jaz vendarle računam na neko zdravo presojo, na zdravo kmečko pamet, ki na nek način govori o tem, da Slovenci moramo opraviti svojo preteklostjo, če ne želimo te preteklosti prevaliti na pleča svojih potomcev. Glede na to, da smo pa Slovenci kar precej nezaupljivi, pa imamo dovolj razlogov za to, je mogoče vprašanje čisto na mesto, se lahko zgodi ali pa se dogaja, da se tudi arhivi Slovenije, recimo zdaj tisti, ki so, čistijo? No, težko verjamem, da bi si kdo privoščil takšno početje. Čeprav verjamem tudi to, da se dogaja marsikaj. Konec koncev Sova bi morala določen del gradiva, ki se nanaša na tajno politično policijo, izročiti v arhiv že leta 2006, pa ga je recimo izročila šele v začetku leta 2013. Zakaj nihče ne ve, ne? Toliko časa, ne? O tem lahko seveda lahko samo ugibamo. Tako da dvom ostaja, ne? Dvom ostaja, prav gotovo. Tako kot marsikaj pri marsikaterem vprašanju v Sloveniji, ne? Ko hodim po Evropi in poslušam pripovedi mojih kolegov, ne nazadnje je študijski center tudi vključen v povezavo arhivov, ki hranijo gradivo tajnih političnih policij od Stasijevega arhiva v Berlinu, pa do arhivov recimo v Varšavi, pa Pragi, Bratislavi, Bukarešti in tako naprej. Noben arhiv ni tako počiščen kot ravno slovenski. In kaj rečejo v tujini na to temo? Nemci so ohranili, kot vemo, večino arhiva Stasijevega, po nekem srečnem naključju sicer, ampak vendarle. Medtem, kot ste že prej ugotovili, je bilo več kot 80% arhiva slovenske politične policije uničenega. Bo kdo kdaj za to odgovarjal? Ne nazadnje to narodovo blago, ne? To je zgodovina, ne? Se bo kdo našel, kdaj pa rekel, ta in ta za to odgovarja? Ali se bo tako, kot se marsikaj pri nas pometlo pod preprogo? Mislim, da ste že sami odgovorili na to vprašanje. Še nekaj je, ne? Jaz zadnja leta res spremljam to posamosvojitveno dogajanje. Resnično veliko knjig je na to temo išlo, no, kar nekaj, ki se spominjajo svojega trpljenja. Ampak kako malo filmov, nadaljevank smo v Sloveniji posneli na to temo povojnih pobojev, povojnega zapiranja ljudi za nič.
nimamo filma o golem otoku. Recimo zdaj spremljam na nacionalni televiziji drugi del, ne, filma Berlinska saga, ne, Vzhodno-berlinska saga, če se ne motim. Ne. Čudovit film, ne, kako je razpadal sistem v nekdani nedemokratični Nemčiji. Pri nas imamo mogoče spomine Angele Vode, ne, ampak imamo še kup možnosti, pa tega ni nihče posnel. Ne vem, ali nimamo režiserjev, nimamo scenaristov, nimamo denarja za to. No, s tem, da nimamo denarja, seveda se težko strinjam, ker denar namenjamo raznim projektom vprašljive kvalitete. Ne nazadnje smo ravno kar pred nekaj dnevi na odru Cankarjevega doma lahko spremljali enega takšnih projektov. Antikrist. Tako da mislim, da denar bi se našel. Ne vem pa, koliko je interesa, kar se mi pa zdi izredno škoda, ker ravno take zgodbe, ki jih zdaj omenjate, ki bi prikazovale vendarle neke junake totalitarne dobe, ljudi, ki so premogli čast, pogum, dostojanstvo, da so vzdržali vse pritiske. Recimo film o Jožetu Pučniku. Tako ne? Je, recimo. Prav gotovo. Več nadaljevank bi lahko posneli. Tako, ne? To so junaki, ki so zgled za mladino. Mladina vedno išče neke zglede. In če ji ne damo zgleda človeka, ki je imel vrednote in ki je kljub pritiskom vzdržal, ki je te vrednote ohranil, potem seveda na drugi strani častijo zločince, kot je bil recimo Che Guevara ali pa krvavi diktator Tito, pri tem pa pojma nimajo, da so te ljudje pobijali, pošiljali ljudi v taborišča, jim oduzemali premoženje, razbijali družine in tako naprej. Skratka, tako, kršili človekove pravice. Eno tako zgodbo, kako je bil kot mlad študent poslan na Goli otok za nič, ne, je tu v tem studiu povedal Andrej Aplenc, ne, pretresljiva zgodba, pa to kar kliče po neki nadaljevanki, ne. To so še ljudje živi, ne. Dobro, nekaj je intervju, nekaj je kakšen dokumentarec, ampak nadaljevanka je pa le za igrajo znani igravci, ne, nekako bolj se dotakne ljudi, ne. Ampak mi tega očitno nismo sposobni, ker zdaj, če poslušam mnoge ljudi, ki gledajo na ta čas, pa na odkrivanje teh povojnih grobišč, pustite že enkrat kosti pri miru, ne, ne odkopavajte kosti, nekaj so že bili krivi, da so se tam znašli, ne, torej na nek način opravičevanje, ne, se mi zdi, da očitno tudi klima ni prava, ali se motim, ne. Ja, gledajte, ljudje smo nekako nagnjeni k temu, da seveda rajši beremo ljubezenske romane, kot pa tragedije, tragične zgodbe. Ampak vendarle, mi bi lahko to našo slovensko tragično zgodbo povedali skozi ljubezensko zgodbo. Ne? Ni treba, da je vse samo... Vzhodno-berlinska saga je že takšna. Tako, ne? Ni treba, da je vse samo tragedija. Človeško življenje je sestavljeno iz lepih in slabih dogodkov. Mi smo posneli nekaj izjemno dobrih dokumentarcev, recimo spomnimo se Možinovih dokumentarcev, spomnimo se Otrok s Petrička in še bi lahko naštevali. Ne nazadnje smo tudi mi na študijskem centru posneli film o ormoških otrocih, Ormoški Petriček. Posneli smo film... Tega nam boste dali v predmajanje, ne? Tako, z veseljem. Ja, super. Pa film o nemških mobilizirancih. To je še ena zamolčana zgodba. No, to smo pa že predvajali. Ja, in se vam res zahvaljujem, ker to so ljudje, ki so bili žrtve. Žrtve okoliščin, ujeti v sistem, ujeti v čas. In njihove zgodbe so tudi zelo tragične. Ampak zelo slovenske zgodbe. Potem, tako je, zelo slovenske zgodbe. Praktično skoraj vsaka slovenska družina v tej nemški okupacijski coni je imela enega od svojih sinov v nemški vojski. Torej, kar kličejo te zgodbe po kakšnim filmom, po kakšnim nadaljevanki. Ne? Ja. Ste optimistka, kar se tega tiče? Da bomo mogoče, ko se bova mogoče čez eno leto srečala tu, lahko rekla, da če že nimamo vzhodno-berlinske sage, imamo sage v Sloveniji, ne, posneta nadaljevanka. Ja, pa res želim, da bi bila to neka taka prijazna
romantična ljubezenska zgodba, ujetost Slovenke in Slovenca v 20. stoletje. S tem se seveda ljudje, predvsem mladi, lahko poistovetijo. Prej sva že govorila o nekaterih, ki pridejo k vam in povedo svojo zgodbo. Nekateri želijo, da to pride tudi v javnost, lahko pride prek različnih publikacij. So ti pogovori mogoče možni na ogled tudi prek vaše spletne strani? Jo ponujate kam v predvajanje? Kako je s tem? Mi si kar precej prizadevamo, da bi prišli v javnost, tako da vabim gledalke in gledalce na našo spletno stran, to je scnr.si. Potem vabim k jasno ogledu okroglih miz, konferenc, raznih predavanj, ki jih imamo po vsej Sloveniji. Recimo ravno v petek grem v Novo Gorico. Pred enim tednom sem bila v Celju pri Svetem Jožefu. Tako zelo, nekako bi rekla, poskušamo priti v javnost. Žal pa nas je samo 9 zgodovinarjev in en pravnik, bi nas moralo biti veliko več, da bi dejansko pokrili vse potrebe, kot se temu reče, ker zgodbe se nam kar odpirajo, to je neverjetno, ljudje nas kličejo, nam pišejo, kaj vse bi še morali pravzaprav načeti. Tako da vidim, da zanimanje je veliko, kar se tega tiče, sem jaz seveda optimist in verjamem, da je tak študijski center v Sloveniji zelo, zelo potreben. No, nekaj podobnega, kot delate vi, dela Jože Možina na nacionalki s Pričevalci, ampak ne, ker je najbolj žalostno ob tem, te oddaje so na sporedu največkrat polnoč, ne, tiste premierne, ne, sej potem so kakšne ponovitve čez dan, ampak tudi ob takih urah, ne, da človek včasih reče, je to namerno, da čim manj ljudi to vidi. To pa je velika škoda, pravzaprav, ker mislim, da bi morale te oddaje priti med ljudi v veliko večji meri, predvsem med mlade. In ravno pred nekaj dnevi sem se pogovarjala s češkimi kolegi, tako imenovana Evropska platforma Spomina Investi, katere članica smo tudi mi, je izdala nek priročnik za evropske srednje šole in češki kolegi so začeli projekt, s katerim grejo s tem priročnikom med ljudi, s seboj pa peljejo tudi pričevalce. Torej ljudi, ki so res preživeli neke strahote in potem v pogovoru z mladimi ob tisti knjigi razmišljajo o različnih vidikih totalitarizma, ali se nam lahko totalitarizmi še kdaj povrnejo, ker konec koncev tisto sporočilo, ki bi ga morali mladim posredovati, je, da demokracija ni dana enkrat za vselej. Da se nam lahko zelo, zelo hitro stvari obrnejo na slabše. Ne nazadnje v tem evropskem in svetovnem okolju, ki smo mu priče danes, nam pretijo velike grožnje od putinizacije, vzpona islamskega radikalizma, terorizma in tako naprej. Skratka, kje pa piše, da bo Evropa vedno nek prostor miru in demokracije? Konec koncev smo v prejšnjem stoletju zanetili 2 svetovni kataklizmi. Kako pogosto ste, tako kot ste tu, gostja na nacionalni televiziji ali pa na teh večjih komercialnih televizijah, kot je Pop TV ali pa kanal. Če se ne motim, ste takrat, ko kdo od vaju kandidira, ne, ko so politične oddaje, ne, recimo vaš partner je dr. Milan Zver. Ja, zanimivo vprašanje. Bi si želela, da bi študijski center za narodno spravo bil večkrat prisoten v teh tako imenovanih osrednjih medijih. Kar se mene tiče, sem recimo gostja večkrat na lokalnih televizijah, ne pa v osrednjih medijih, razen, kot pravite, če sem tam kot recimo en akter politike ali pa nekaj v tem smislu. Sicer pa ne. Ste to knjigo, ki jo bova potem predstavila po kratkih oglasih, predstavili že na nacionalni televiziji, mimo grede, ne, 25. obletnica Demosa je, ne.
pomembna obletnica. Prav v teh dneh se spominjamo, saj midva se spominjava, 25-letnice Demosa, kar se pa slovenskega prostora tiče, pa pravzaprav nisem zasledila kaj dosti kakšnih, kaj, da ne govorim o proslavah, ampak sploh recimo dogodkov, ki bi se spomnili tako pomembnih prelomnic v slovenske preteklosti, kot je bila prav ustanovitev Demosa. Ker konec koncev, jaz trdim, da je bil Demos glavni akter slovenske demokratizacije in osamosvojitve. Vabilo je že prišlo za predstavitev knjigo iz nacionalke? Zaenkrat še ne. No, upam, da pa ampak v te vdaji. Pustiva se presenetiti. Ja, ni še konec leta, ne? Ne, sploh ne. Ja. Hvala za enkrat. Sledijo kratki oglasi, potem pa še nekaj besed o tej knjigi. V središču Slovenije, nedaleč od priključka na avtocesto Ljubljana-Maribor, v obrtno-industrijski coni Kisovec, stoji trgovsko-poslovni center Eveje Elektroprom. Podjetju z več kot 45-letno tradicijo nudimo tehnično blago in opremo za elektroinštalacije, vodovod, ogrevanje, klimatske naprave, belotehniko, akustiko, gradbeni material, talne obloge, orodje za male in velike mojstre in opremo za vrt. So opremo tudi dostavimo in zmontiramo, saj imamo izurjeno ekipo monterjev, ki izvajajo storitve elektroinštalacij, inštalacij vodovodnih in ogrevalnih sistemov ter servise klimatskih naprav in gorivcev. Novost je oddelek ekološke in domače hrane s ponudbo hrane za diabetike in hrane, ki vsebuje glutena. Pri nas lahko v večnamenskem prostoru organizirate tudi poslovna in druga srečanja, saj je prostor opremljen z brezžičnim internetom. Poželi pa vam postrežemo tudi s prigrizki in pijačo iz našega bara Sedmica. Obiščite našo spletno stran www.elektrorom.si ali nas pokličite na 03-56-57-150. Vabljen je poslovni center EVE Elektroprom. Smo v drugem delu oddaje, ko bomo predstavili knjigo Demos, slovenska osamosvojitev in demokratizacija, ki je napisala naša gostja. Mislim, da je to tudi doktorska naloga. Res je, ja. Ta knjiga je nastala na temelju moje doktorske naloge na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Je pa kar precej predelana in dopolnjena. Lahko še tu poveste malce težave, ki so bile. Najprej bi morali to zagovarjati v Ljubljani, ne? Res je. Zgodba se je začela na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani, kjer je bil profesor, ki je bil pripravljen prevzeti mentorstvo in mi je pravzaprav predlagal, da bi se ukvarjala z Demosom. To je bil profesor dr. Janko Prunk. In pod njegovim mentorstvom sem se jaz kar nekaj let ukvarjala, zbirala vire, proučevala, študirala in tako naprej. Skratka, vse to, kar zahteva neko temeljito znanstveno raziskovalno delo. In teza, da je Demos glavni akter osamosvojitve in demokratizacije Slovenije, je bila potem na koncu, ko je bil doktorat že napisan, to je bilo skoraj oziroma okrog 400 strani teksta, s strani dveh profesorjev potrjena kot odlična. Na drugi strani so bili pa ljudje, ki se s to tezo, kot sem ugotovila kasneje, niso mogli strinjati in so mi nekako postavljali previsoke ovire. Ugotovila sem, da nima smisla, da grem z glavo skozi zid. Prepisala sem se na drugo fakulteto, ponovno zagovarjala tezo, ponovno plačala študij iz svojega žepa, toliko pa sem trmasta Gorenka in sem si rekla, želim dokazati to tezo in sem tudi jo obranila. Doktor Prunk je pa ostal z vami? Doktor Prunk je ostal z mano, ja. Od tistih dveh pa ne bova? Od tistih dveh pa raje ne bi, tako ali tako. Je pa eden bil kar visok, tudi politični funkcionar, ne? Tako je, ampak Levica, glejte, recimo, zdaj, ko berem o njem v medijih, seveda moram reči, da nekako vidim, da ga ta njegova usoda ne pelje ravno v dobro smer, mislim, v političnem smislu. Če je bil Demos tisti, ki je Slovenijo pripeljal do demokratičnih volitev, pa tudi do osamosvojitve. K
kar je tudi zame neizpodbitna. Je pa zagotovo prvo ime Demosa, dolgoletni politični zapornik, tudi potem v samostojni Sloveniji politik, čeprav po mojem nikoli tisti pravi politik, ne, take kot jih zdaj poznamo, ne, dr. Jože Pučnik, pa bom prebral, kako je bilo, ko je praktično za nič bil obsojen na visoko zaporno kazen in kaj se mu je zgodilo. Zdaj upam, da bom dovolj videl, ne. Pa poskusiva. Ja. Namestili so ga v mariborsko kaznilnico, torej Jožeta Pučnika, odkoder je že po enem mesecu poskušal skupaj s sojetnikom pobegniti. Na begu so pazniki sojetnika ujeli, Pučnik pa se je, zgrožen nad podivjanim obračunavanjem paznikov z nesrečnim tovarišem na begu, predal sam. Na začetku 90-ih je v intervjuju povedal, da so ga na to strahovito premlatili in odvlekli. Dobil sem en mesec bunkerja, vsako noč so me hodili pretepat. Potem pa je še napisal, Pučnik o svojem trpljenju v zaporih ni dosti govoril. Zapisal pa je, vsa tista doživetja osmišljam s poznanjem, da smo imeli brutalen, totalitaren sistem. Komunisti niso nikoli spoštovali temeljne pravice do nedotakljivosti življenja in svobode. Njihov režim je bil pač totalitaren, kakor sta bila italijanski fašizem in Hitlerjev nacizem. Seveda se potem, ko je prišel prvič iz zapora, ni končalo, je bil še drugič poslan, takrat mislim, da na dob, bil je veliko mesecev v samici. Ko je prišel, so se mu nekdani prijatelji, tudi potem pomembni publicisti, odmaknili, so pogledali stran. Ne? On pa je recimo srečeval te paznike, ki so ga tolkli, ne? Tudi v Ljubljani, ne? Oni so obračali glavo stran, on jih je pa pozdravil, ne? Brez maščevanja. Bil je pa označen v Sloveniji kot za nekoga, ki se gre maščevanje. Ne? No, to, da pač Slovenija, ali pa bom raje rekla, nek del slovenske medijske krajine lahko ustoliči človeka iz nič ali pa ga uniči, tega smo pač navajeni. In Pučnik je še ena taka zgodba. Pučnik je velik človek, ampak seveda Slovenci velikih ljudi ne prenesemo ali pa jih težko prenesemo. Spomnimo se na usodo generala Maistra in še bi lahko naštevala. Ne. Veliki ljudje so med nami, ampak mi jih večinoma zatremo, jih prezremo, jih uničimo, jih polijemo z blatom. In žal nisem imela tega blagoslova, da bi dr. Jožeta Pučnika osebno poznala, ampak sem ogromno o njem prebrala, sem se o njem ogromno pogovarjala z njegovimi sopotniki, prijatelji. Ne nazadnje je tudi moj mož tesno sodeloval z njim. In vsakič, ko recimo je slab dan, pa nekako ne vidim izhoda, vzamem v roke njegovo knjigo in zanimivo, vedno se odpre tam, kjer tisti dan iščem in mi ponudi nek odgovor. Torej, Pučnik je bil res izjemno širok človek, izjemno razgledan, izjemno izobražen, izjemno karakterno močan in zato si zasluži veliko večjo pozornost nas Slovencev. Ampak kot ste sami dejali, premalo je cenjen, premalo tudi poznamo vse, kar je preživel, kar je moral preživeti. In jaz, če bi ga recimo postavljala v nek zgodovinski kontekst, bi ga postavila ob Václava Havla, ki ga v teh dneh častijo kot enega najpomembnejših ljudi, tako imenovane žametne revolucije, in so mu pred nekaj dnevi v Washingtonu postavili doprsni kip v Aleji junakov,
Kaj pa mi, pa naš Pučnik, še ko je vlada Janeza Janše poimenovala naše letališče, brniško letališče po dr. Pučniku, je bil deležen medijskega pogroma in zasmehovanja. Takšni pač smo. Žal. No, mislim, da letos išla knjiga o Pučniku, ki je napisala, mislim, da tudi doktorica Rosita Pesek, pa tudi njegova dolgoletna spremljevalka, gospa Baš, če se ne motim, je napisala o Jožetu Pučniku tudi knjigo. Tako da nekaj knjig je sicer na to temo, zagotovo pa nima pravo veljavo. Lejte, je, kako je prišlo praktično do nastanka Demosa, praktično do slovenske pomladi? Zdaj, tisti uradni datum, ne vem, ni čisto točen, ne? 4. november, 4. december 1989 ali pa 10. december 1989, niso se delali zapiski takrat, ne? Ko se je Demos ustanovil. Jaz sem se pri svojem delu srečevala s pomankanjem virov, torej kakšnih posebnih, posebno obsežnih zapisnikov ni, nekaj sem našla, tako da sem potem iskala tudi pravi datum ustanovitve in prišla do spoznanja, da naj bi nekako 27. novembra dosegli sporazum, ga 4. decembra podpisali in potem 10. decembra v Društvo slovenskih pisateljev priredili tisto znano tiskovno konferenco, na kateri je Pučnik najavil, da želijo prevzeti oblast in s tem seveda požel posmeh v slovenski javnosti, češ, kaj bo ta Demos zdaj tukaj nam govoril, ne, da želi prevzeti oblast. Takrat se je že dogajali premiki tudi na takrat vseobsegajočem levem političnem polu. Konec koncev so bile sprejete neke spremembe ustave, sprejeta je bila volilna zakonodaja potem decembra. Ampak ne smemo pozabiti, da se je vse to dogajalo na nekem širšem evropskem in pa svetovnem platnu. Mi premalokrat pravzaprav o tem nekako razmišljamo. Dogajali so se demokratični premiki na Kitajskem in potem pokol na trgu nebeškega miru. Sovjetska zveza se je rušila po porazu v Afganistanu, po hudi gospodarski krizi. Rušil se je Varšavski pakt. Dogajala se je žametna revolucija, kot že rečeno. Na Poljskem je sindikat Solidarnost zmagoval. Dogajali so se krvavi dogodki, ki recimo v Bukarešti, to smo že lahko spremljali po televiziji in v tem ozračju, pozabila sem Berlinski zid recimo, ja, pred nekaj dnevi, ne, 25-letnica. Preznovalo, ne. Tako, rušitve Berlinskega zidu. Vsi preznujejo, Nemci preznujejo, pred dnevi so se srečali predsedniki petih držav, tako imenovana Višegrajska skupina in ukrajinski predsednik Porošenko so se srečali v Bratislavi, zdaj se bojo srečali v Pragi, v Varšavi. Skratka, nek, bom rekla, kompleks praznovanja, kaj pa pri nas? Mi bi se pa vrnili nazaj v demokratični socializem, recimo, ne? V kaj pa naj se vrnemo? Ja. V zaprte meje, v takse za prestop meje, v 11.000% inflacijo iz oktobra 89, v to, da ne bo pampers plenička, da ne bo banan, da ne bo pomaranč, da bomo imeli bencin na bone, da bodo plače tam približno okrog 400 nemških mark, pa to je bila že zelo dobra plača, recimo učiteljska. 200 evrov, ne? 200 evrov, tako. V to, da bomo vozili kot višek tehnologije Jugote, da bomo imeli na televiziji mogoče maksimalno 3 programe. Banaliziram. Yeah. Ampak vendarle, v kaj ne se vrnemo? Tisti, ki pravijo, vsi so imeli službe. Seveda ne vejo, da so bile te službe in ta, bom rekla, to gospodarsko stanje zgrajeno na temelju kreditov, na temelju sposojenega denarja in da se je to posojanje, noro zadolževanje enkrat moralo ustaviti oziroma kolapsirati. In to se je zgodilo. Jugoslavija je po smrti Tita
maja 80. leta kolapsirala na gospodarskem področju, na političnem področju. Mednacionalne napetosti so naraščale. Spomnimo se recimo Kosova in stavke rudarjev na Kosovo. Spomnimo se eklatantnega kršenja človekovih pravic in zloglasnega 133. člena. Spomnimo se procesa proti četverici in Slovencev, ki so šli takrat na ulice, ki so izkazali velik državljanski pogum, ker to ni bil hec, to je bilo veliko tveganje. To je bilo nošenje glave na prodaj. Konec koncev, dokumenti nam zdaj odkrivajo, da so bila pripravljena koncentracijska taborišča, ne samo za četverico, tudi za tiste, ki so štrleli ven iz množice, pa verjetno tudi za množice. Izkušnje iz povojnih časov so bile še sveže. Tako da, ne. Gremo demokracijo razvijati, ne. Demokracija je razvoj, tako kot spravni proces, nikoli ni končana. Demokracija se krepi, pa potem spet oslabi, recimo ravno zdaj v teh letih smo priče slabljenju demokracije, to ugotavljajo. Tudi zadolževanju, ne? Tako je, hujšemu, ne? Tako, večjemu. Tako. Slovenski primer je sploh specifičen, ampak tudi v svetovnem merilu nekako demokracija slabi. Recimo, eden vodilnih medijev, The Economist, meri stanje demokracije v svetu in ugotavlja slabljenje. Ampak vendarle, demokracija ima pravzaprav, lahko bi rekla, kar neko čudežno lastnost, da se sama krepi, sama obnavlja, da se ponovno, kako bi rekla, oživlja, kajti jedro, srčika demokracije je pa težnja človeka po svobodi in avtonomiji. Torej, ljudje smo nekako v naši biti ustvarjeni tako, da ne želimo biti sužnji. Želimo biti svobodni. No, Demos je šel potem 8.4.1990 na prve demokratične volitve v Sloveniji po drugi svetovni vojni in koalicija strank, ki so tvorile Demos, je zmagala. Potem se je izpeljala osamosvojitev, potem pa je Demos počasi začel razpadati. Ne? Tudi o tem pišem v svoji knjigi. Nisem pa želela preveč poudarjati nasproti znotraj Demosa, ker se mi je zdelo za začetek, ta knjiga je začetek nekega zgodovinopisja ali pa raziskovalnega ukvarjanja z Demosom in z obdobjem naše osamosvojitve, je potrebno, bom rekla, sicer nizati zgodovinska dejstva, ampak bolj osvetljevati tiste korake, ki so pripeljali k mogoče najbolj pomembnemu koraku v naši zgodovini, torej k osamosvojitvi. In verjetno nekdo za mano, nek drug zgodovinar se bo pa ukvarjal s temi trenji znotraj Demosa, ki so bila pa vendarle tudi zelo prisotna. Ampak že po uspešnem delu, lahko rečemo. Tako ne? Je, že po uspešnem je delu. Je to nekaj čisto drugega, kot če bi bila ta trenja zelo huda, tako huda, da bi Demos razpadel že pred osamosvojitvijo, pa mimo grede, ko se govori o osamosvojitvi, se tudi pozablja, da je prvi se omenjalo osamosvojitev, čisto uradno, ne, 13.3.1990, ne, to je bil pomladek takratne socialdemokratske stranke, zdajšnje SDS, ne, SDM, ja. Si mislim, da se SDM nekako izvila, ja, iz takrat, te. Mislim, da je bil takrat Matej Makarovič, zdajšnji publicist, tisti predsednik Mladine in takrat se je čisto jasno povedala. Ne? Tako, govorila o slovenskem političnem prostoru. Govori o konfederaciji, ne? Znotraj Jugoslavije. Ne? Ja. Torej v slovenskem političnem prostoru. Ne? Sicer pa so o samostojni Sloveniji sanjali tudi že drugi. Prej, ja. Tako, že prej. Pa recimo nekaj posameznikov, med njimi recimo Franc Jeza, časnikar v Trstu in drugi. Tako da tudi to je pravzaprav še naloga slovenskega zgodovinopisja, da zbere vse te sanje, če tako rečem, o samostojni Sloveniji, ki so zunaj slovenskih meja, vendarle bile tudi obelodanjene in nam jih predstavi. No, sam ta zakon o plebiscitu pa tudi ni šel tako lepo skozi tri zbore, ne, v državi, v skupščini takratni, ne.
po posvetovanju potem je bilo res potem na tistem glavnem glasovanju, mislim, da so bili le trije proti, no, plebiscitu. Ne. Ampak na koncu so se pa res Slovenci odločili, ne, z veliko večino, pa tudi se tisti, ki so živeli tu, da si želimo samostojno Slovenijo. Če bi bil danes podoben plebiscit, bi bil podoben rezultat? Jaz sem po naravi bolj optimist in verjamem v slovensko moč preživetja. Ne nazadnje me v to kot zgodovinarko prepričuje tudi dejstvo, da smo obstali na tem prepišnem koncu Evrope, stisneni v svet med tako različnimi svetovi in vsemi pravzaprav hordami, vsemi vojskami, ki so šle čez nas, in da smo se obdržali in da smo ustvarili svojo državo. Jaz včasih ne preveč zgodovinarsko rečem, da se nam je zgodil pravi zgodovinski čudež na nek način. Kot ste sami dejali ob sprejemanju različnih usodnih zakonov, kot je bil ta o plebiscitu, pa recimo tisti o, tako je, o vojaškem proračunu in še... Je šlo za las, ne? Je šlo za las, je šlo mogoče za en glas ali za par glasov. Ampak se je vendarle zgodilo. Nekako se je vse steklo v pravo smer, na položajih so bili pravi ljudje, ki so se odločali, ki so sprejemali prave odločitve in danes imamo Slovenci svojo državo. Ne glede na to, kakšna je zdaj ta država, dejstvo je, da je v bolj revni, bogi kondiciji, ampak vendarle, leta 2008 smo pa le vodili nekaj 100-milijonsko evropsko skupnost. Glejte, kdo bi leta 89 pred 25 leti sanjal o tem? To so bile... Kdo bi sanjal, da bo recimo Tina Maze kot Slovenka zmagala, ne? Z grbom Slovenije, pa še mnogi drugi športniki, ne? Tako. Ker nekako smo še vedno najbolj ponosni na te športne dosežke. Če greva še na tole knjigo, je mogoče ta knjiga v kakšnih učnih programih. Zdaj, jaz, ko sem spremljal osnovno šolsko pot svojih otrok, tudi srednjošolsko pot, ne vem, če sta kaj veliko zvedela o osamosvojitvi, o demosu, o demokratizaciji Slovenije, veliko več o tistem, kar se je prej zgodilo. Bolj tako bežno se je omenilo, brez kakšnih vrednostnih sodb, ne. Se bo našlo to? Je že kje povpraševanja? Ja, glejte, to pa je poglavje, o katerem bi lahko govorila še ure in ure. Jaz sem bila dolga leta v učiteljskih vodah in vem, da pač učitelj mora biti avtonomen in mora imeti veliko znanja in tudi včasih poguma, da svojim učencem ali dijakom govori o nekaterih zadevah. Ravno recimo vse te povojna kršenja človekovih pravic zahtevajo vse to. In slovenska osamosvojitev je, to sva že tudi ugotovila, najsvetlejši trenutek v zgodovini slovenskega naroda. In mislim, da še vedno premalo pozornosti dajemo temu trenutku, tem procesom in ljudem, ki so v njem sodelovali. Moram pa reči, da v času prve Janševe vlade, ko je bil minister dr. Milan Zver, smo skupaj pač delali na nekih temah, torej tudi slovenski osamosvojitvi, in takrat sem jaz sodelovala že v priročniku za učitelje, ki je bil takrat ustvarjen, in sem pisala o demosu. In to je bil primer zelo dobrega sodelovanja z ljudmi iz drugega političnega pola. Projekt ga je vodil zdajšnji kočevski župan dr. Vladimir Prebilič, slovenska osamosvojitev. Šli smo z njim po šolah, zajeli smo več kot 600 slovenskih učiteljev zgodovine in tudi drugih predmetov. Učitelji so bili izredno zainteresirani za te teme, dobili so knjigo, priročnik, DVD, naloge in tako naprej. Dali smo slovensko osamosvojitev v učne načrte. Torej, učitelji imajo vse možnosti, vsa orodja, da jih uporabijo.
Potem pa seveda so prišli drugi časi, prišel je minister, ki je propagiral stisneno pest. Dr. Lukšič, ne? To pa ne vem, če je bilo ravno v skladu z trendi, da nekako slovensko osamosvojitev in vse, kar je povezano z njo, postavimo na tisto mesto, ki ji gre. In če bi bilo recimo po moje, jaz se tako malo v hecu, malo pa tudi zares, včasih pošalim in rečem, da bi morali vsakemu prvošolcu, ko bi prišel v šolo, stisniti v roke slovensko zastavico, slovensko himno in mu prvošolsko uro povedati, kako je nastala naša slovenska država. Upajmo, da se bo kdaj to zgodilo. Upajmo. Ker mladi se... Si najbolj zapomnijo, ne? Ja, glejte, zglede imamo čudovite ravno pri Norvežanih, recimo, tudi zagrizenih smučarjih, tako kot smo Slovenci. Oni, če se le da, norveško zastavo nosijo na svojih puloverjih, na kapah, pred hišami visijo norveške zastave, vrtci so polepljeni z norveškimi zastavami, pa ne zato, ker bi bili oni kakršnekoli sorte nacionalisti, to bi bilo največja neumnost, ampak ker ljubijo svojo domovino, tako preprosto je to. Ljubiš dom, kjer živiš, ljubiš družino, ljubiš svoje sosede konec koncev, Slovenke, Slovence, ker ravno to slovenstvo nas zelo določa v tem globalnem svetu. Smo Slovenci, smo Evropejci in to ostanemo. Tega se ne da zbrisati. Gospa Andreja Vali Zver, hvala za obisk v studiu. Še bo kakšna priložnost z vami ali z vašimi kolegi, tako da nekaj oddaj se bo še zavrtelo na naši televiziji. Hvala vam. Hvala tudi vam za prijeten pogovor. Srečno. Hvala pa tudi vam za pozornost. Pa tudi po zasavsko srečno.